Naj se bo zgodilo, ne, če študente ne bomo omenili. In to mi je spodbudilo tem, da rečem par besed. Jaz verjamem, da se ne bo kaj takega zgodilo, kar je tam tem slajdu pisalo. To pomeni, da se bo povečal kriminal, da bo to in ono, da bojo študenti hudi na ulici in tako naprej. Jaz verjamem pa to, da tega ne bo prišlo. Ampak vsekakor študentom moramo mi zagotoviti pa nekako, da se izobražuje. Ne? Tudi mi smo se izobraževali in prav, da se izobražuje tudi naslednje generacije. To pomeni, prej bila rečena medgeneracijska solidarnost. Jaz tako pričakujem, pa verjetno moje generacije tudi, ne, da boste vi imeli delo, ne, da boste vi imeli delo, ta pravo delo, delo, ki bi dalo veliko, nekako veliko dodane vrednosti, so to mogli izobraziti, za to bi temu rekel. Ne. Zdaj, ali so naši starši, ali pa so vaši starši tako premožni, kot je prej rečeno, da vas lahko izobrazijo šolo in tako naprej, oziroma pomagajo izobraziti šolo. Ja ali ne, ne? Če so, potem verjetno ne rabimo nekega dodatnega dela. Ne? A se sprašujemo, ali so ali ne. Vsak si lahko pri sebi vpraša, so ali ne. Moje ugotovitev je verjetno in podobna vaši, ne. Če ne, kje bodo študenti, kje boste vi denar dobili? Vi boste lahko denar dobili, da ga boste pač morali nekje sami zaslužiti. Ali pa da vam ga država da. Zdaj, če to gledamo tako, ne? Potem je prav nekako, da se vsi skupaj prizadevamo, da študentje prijete nekje do denarja. Da vam ga država da, ali pa da se ga sami zaslužite. To pomeni, če ne, ko je prej rekla gospodična, da si ga želite, da je to drugače, če se ga sami zaslužite. To pomeni, da vi želite, da se denar sami zaslužite. In če vi želite, da se denar sami zaslužite, jaz mislim, da je prav, ne, nekako, da vas mi podpremo v tem, da politika, država, politika, v državi sprejme takšen zakon, ki vam bo to omogočilo. Jaz nisem strokovnjak, kakšen zakon mora biti, to iz tega ne poznam. Ne? Ampak je pa prav, da vas vse študente podprejemo v tem, ne? Da država, da politika v državnem zboru, da politika sprejme ta zakon, ki bo vam omogočila, da boste vi, da boste vi lahko delali in pa, da boste na koncu vi na naša druga generacija, seveda, ki vas imamo radi in ki vas potrebujemo. Ne? Mi nismo plačevali tako veliki prispevkov, ali pa nalagali nekam denar, da bomo se lahko sami živeli. Ne? Pričakujemo medgeneracijsko solidarnost za vami in zato je prav, da vas podpremo. To pomeni, pri nas imamo predstavnike politike, predstavnike največje stranke tudi, ne, pa še koga druga, ki je blizu državi. Ne? Pa dajmo na njih malo apelirati, kako nam lahko vse skupaj oni pomagajo. To pomeni, vam, in nam, ki smo generacije pred vami, tako da bomo vsi skupaj lahko živeli v medgeneracijski solidarnosti v nadaljevanju.